Pozdravljeni. Zaradi vremenske situacije je danes zadnji briefing objavljen nekoliko kasneje. Ampak vseeno, poglejmo si vse tisto, kar je potrebno vedeti pred začetkom velike nagrade São Paula. Tudi danes se bomo, kot običajno, ustavili pri treh različnih delih, kjer bomo v prvem pogledali vse tisto, kar se je zgodilo zanimivega na teh prestavljenih kvalifikacijah. V drugem delu bomo skušali ugotoviti ritem za posamezno ekipo, v tretjem in seveda zadnjem bom pa predstavil moje osebno lastno videnje glede možnih strategij. A preden se lotimo vsega tistega, kar so nam pokazale kvalifikacije, je prav, da se za trenutek ali dva ustavimo še pri sprintu, ker je treba podariti dve ali tri točke. Najprej to, da je bil Oscar Piastri bistveno boljši od Lenda Norrisa, čeprav bi nekdo, ki zjutraj samo pogleda rezultate, lahko trdil drugače. Oscar Piastri je bil hitrejši od svojega moštvenega kolege, le da mu je moral zaradi moštvenih ukazov na koncu prepustiti zmago v sprintu. Nič kaj takega in nič novega. Mnogi izmed vas boste trdili, da je to bila prava poteza, kajti Lando Norris je tako pridobil točko ali dve v primerjavi z Maxom Verstappenom. In tu se seveda z vami strinjam, ampak vprašam vas, ki je bila ta filozofija, na primer, na veliki nagradi Italije ali pa na veliki nagradi Madžarske. A takrat ni bilo jasno, da Lando Norris potrebuje točke? Seveda, vsak si lahko na to odgovori sam. Na to bi se rad ustavil na nekem slučaju, ki seveda ni bil nameren. Obdobje virtualnega varnostnega avtomobila je bilo nekako priklicano na progo prav v tistem idealnem trenutku za ekipo McLaren, ko so zamenjali pozicijo med prvim in drugim voznikom in ko Max Verstappen ni imel več praktično možnosti, da bi napadel. In verjamem, da gre zgolj za slučaj. A slučajno ni, da je bil Max Verstappen kaznovan. Namreč v tistem obdobju virtualnega varnostnega avtomobila je seveda določen mikrosektor prevozil prehitro. In Max Verstappen v svoj zagovor je dejal, da so pokazali zeleno luč prezgodaj in da ni imel časa odpraviti te svoje napake. Namreč gleda se v obdobju virtualnega varnostnega avtomobila povprečje mikrosektorjev in Max Verstappen se je nekako skušal opreti na to. In res, prehiter je bil samo za nekaj desetink, ampak dovolj, da je kazen dobil skladno s tistim, kar veleva pravilnik. In tu je treba dodati nekaj, da če bi Max Verstappen se obnašal drugače, če ne bi toliko provociral, če ne bi bil tako ohol, če ne bi bil tako malce prepotenten, bi mu lahko tudi kazen zmanjšali, seveda na neko opozorilo ali pa opomin. Podobno kot so storili pri primeru Charlesa Leclerca, ko je za uporabo kletvice dobil kazen 5000 evrov in ne družbeno koristna dela. Seveda, Max Verstappen je pod povečevalno lupo in vsako napako, ki jo bo napravil, bodo kaznovali skladno s tistim, kar veleva pravilnik. Ne huje, ampak tudi popustov ne bo dobil. In od nekoga, ki je trikratni svetovni prvak Formule 1, bi lahko pričakovali, da se bo takih dejstev zavedal, preden bo začel s takšnimi izjavami, ki smo jih slišali v preteklih tednih. Ampak moje osebno videnje.
Preden se lotimo samih kvalifikacij, je treba še trenutek ali dva posvetiti vremenu. Seveda v obdobju, ki je bilo najprej predvideno za kvalifikacije, je deževalo, kar je bilo tudi skladno z vremensko napovedjo. Ampak deževalo je bistveno huje, kot vidimo iz pričujočih posnetkov. Ob taki količini vode na progi, seveda je bilo nemogoče izpeljati karkoli. In prosim, nehajte s tistimi pripovedkami, kako so včasih tekmovali tudi ob večjih nalivih. Drugačni so bili bolidi, ki niso imeli talnega efekta in predvsem drugačne so bile pneumatike za mokro progo. Če je kdo zasledil dialog, ki je bil rahlo piker med Lewisom Hamiltonom in Stefanom Dominikaljem, je verjetno že dobil namik, zakaj gre. Lewis Hamilton in Stefano Dominikali sta se strinjala okrog tega, da bi lahko šli na progo, da si vsi želijo tega, nastopajoči, ekipe, publika, funkcionari. Ampak Lewis Hamilton je lepo dejal, če bi imeli prave pneumatike, če bi imeli grelne blazine tudi za pneumatike za mokro progo, bi bilo to izvedljivo. Ampak verjamem, v današnjem svetu je treba varčevati z energijo. In tudi zaradi tega imamo pneumatike za mokro progo, ki dovolijo nekaj, nekaj drugega je pa čisto neizvedljivo. Ampak po svoje to tudi ni težava Stefana Dominikalija, ampak koga drugega. Tokrat je bil ob nevihti on tisti prvi strelovod. A mnogi se bodo vprašali, zakaj je to tako pomembno. Vsaka pneumatika seveda deluje v točno določenem temperaturnem območju. In pneumatika za mokro progo, ker vozi po vodi, ki se nahaja na asfaltu, je seveda tista, ki mora delovati na najnižjem temperaturnem območju. Če je to prenizko, ko vode ni dovolj na asfaltu, začne pneumatika dobesedno razpadati pred našimi očmi. In ker nekateri navdušenci ne bi razumeli, zakaj bi lahko tekmovalci na določenih dirkah menjali trikrat, štirikrat, petkrat pneumatike za mokro in pneumatike za vlažno progo, so naredili pri Pirelliju takšno specifikacijo, kjer je ta meja med eno in drugo, seveda tipologijo, dokaj zabrisana in zaradi tega v primerih, kot ga vidimo sedaj, imamo takšne težave. Včasih smo imeli celo več tipologij pneumatik za mokro progo. Se kdo spomni tistih, ki so se imenovale monsum, seveda pneumatike, ki so bile točno napravljene za takšne razmere, kot smo jih videli včeraj. Ampak na novo postavljeni asfaltni prevleki z takšnim dežjem, z takšno drenažo, z takšno količino vode na sami asfaltni površini bi bilo tudi starejšimi tipologijami pneumatik nemogoče izvesti karkoli. Stolpec vode nad asfaltom je bil enostavno previsok, tudi če ne bi deževalo v tistem danem trenutku. Same kvalifikacije pa so potrdile, zakaj je meni osebno velika nagrada São Paula oziroma po starem velika nagrada Brazilije tista najljubša, najbolj pri srcu. Videli smo, kaj pomeni nepredvidljivost. Namreč vedelo se je, da bo tudi danes zjutraj po lokalnem času rahlo deževalo, ampak verjetno nihče izmed nas ni pričakoval kar 5 rdečih zastav. In to pomeni, da pri mnogih ekipah bodo imeli verjetno še preveč dela med koncem kvalifikacij in začetkom dirke. Poškodbe na obeh vozilih ekipe Williams in seveda tudi pri obeh bolidih ekipe Aston Martin. In ne smemo izpustiti tudi Ferrarija Carlosa Sainza mlajšega. Razumljivo je, da naprimer pri Williamsu bodo dali prednost Albonu, kajti on je v samih kvalifikacijah prišel celo v tretji del. Ampak v tretjem delu sta oba Aston Martina, sedaj komu dati prednost, Strollu ali Alonso. A ne smemo izpustiti dejstva, da tudi pri Ferrariju, kljub temu, da imajo samo en poškodovan bolid, je ta v takem stanju, da lahko
tako do samega začetka dirke ne bo časa odpraviti vseh pomanjkljivosti, oziroma bodo vsi spremenili tudi nastavitve. Zato kakšnega štarta iz pitlejna tudi ne izključujem. Ampak vse eno, v izjemno težkem trenutku je Lando Norris končno pokazal atribute. In je tam na prvi štartni poziciji. Poleg njega sam George Russell. In na to presenečenje imamo oba predstavnika ekipe Racing Bulls ter seveda Okona. Te tri verjetno nihče izmed nas ni pričakoval tako visoko, tako spredaj, ampak zahvala seveda izjemno spolski progi in deževju, ki tu v Braziliji naredijo vsako dejavnost še posebej privlačno. Šele na šestem mestu Charles Leclerc, ki seveda ni razbil svojega Ferrarija SF-24, ampak se tudi ni postavil tja v ospredje. Težko se bo po mojem skromnem videnju prebil, kajti ona trojica tam spredaj in tudi George Russell enostavno nimajo kaj zgubiti. A ne smemo pozabiti, da v prvem delu kvalifikacije je izpadel Lewis Hamilton, v drugem delu kvalifikacije sta izpadla oba Red Bulla. In Max Verstappen bo začel kot 17. Seveda zaradi 5 kazenskih mest tudi za Lewisom Hamiltonom. Torej, kar nekaj zanimivih tem, ki nam bodo pričarale prav posebno veliko nagrado Sao Paula. A sedaj je na vrsti ritem, kjer bi lahko se najprej ustavili pri tisti znani tabeli, ki jo objavlja uradna spletna stran Formule 1 F1.com. Tu na prvi pogled bi lahko dejali, da staj sta Ferrari in McLaren izjemno blizu, tistih nekaj stotink je res zanemarljivih. Ampak spomnil bi vas rad še enkrat, da tu na veliki nagradi Sao Paula spremljamo sprint. Le en prosti trening in seveda podatki, ki smo jih videli v petek zjutraj, ne držijo. Če pogledamo malce, kaj se je dogajalo v soboto na sprintu, bomo takoj videli, da je razlika med McLarenom in Ferrarijem bistveno večja. Ne samo, da je tisti povprečni čas v stintu pri Ferrariju nekoliko višji, tudi ritem ni tako konstanten pri ekipi iz Maranela kot pri obeh bolidih ekipe iz Wokinga. In to nam že kaže, da pri Ferrariju, vsaj kar se tiče tiste pneumatike medium, mogoče nastavitve niso bile tako idealne, kot si je marsikateri navdušenec želel. Ampak po drugi strani imamo Red Bull, predvsem za Maxom Verstappenom, ki je bil dober. Seveda, Max Verstappen ima nov motor z notranjim izgorevanjem in zaradi tega bo dirko začel bolj v ozadju. Ampak kar naenkrat Red Bull z Maxom je tam z Ferrarijem. Je mogoče ta menjava motorja z notranjim izgorevanjem tisti glavni vzrok? Sam ne vem, ampak že zaradi dejstva, ker bo Max dirko začel v ozadju, bi lahko dejali, da je izključen iz tistih bojev, generalno gledano, vsaj za najvišja mesta na samem zmagovalnem odru, če se le ne bo zgodilo kaj izjemnega, kaj nepredvidljivega. A pustimo se presenetiti. Tu bi rad poudaril, da če pogledamo to analizo mikrosektorjev, Ferrari res na izjemno malo delov proge je bil boljši od McLarena. In tudi to moramo nekako vzeti v zakup. McLaren bi lahko, če bo vse idealno, pridelal prednost pred Ferrarijem, ki se bo nekako gibala tam med 15 in 20 sekundami na sami dirki za veliko nagrado, ampak tudi to bomo ugotovili skupaj. Pri Mercedesu bi rad dal nekaj, da skozi celoten vikend niso bili tako konkurenčni, kot si je marsikdo mislil, kot si je marsikdo želel, ampak vseeno so dovolj blizu, da bodo lahko izkoristili priložnost,
če bo prišlo do kakšnega trka, če bo prišlo do kakšne napake v postanku, če bo ekipa izbrala napačno strategijo. In seveda prihajamo v tisti tretji, zadnji del, kjer si bomo ogledali moje osebno videnje glede možnih strategij. Seveda strategiji, ki so uporabne samo na suhi progi, vsaj tako se dela na povedi. In kot običajno, tudi tokrat tri različne variante. Prva je tista, ki je po svoje najbolj predvidljiva in nič kaj tako razburljiva. Začeti na pneumatiki medium, odpeljati 18 krogov, nato na pneumatiki hard nadaljnjih 25 krogov in na koncu še 29 na pneumatiki hard. Seveda tisti zadnji, tretji del je malce podaljšan, ker bolid z bolj prazno posodo za gorivo bo imel nižjo maso in zaradi tega tudi vzdržljivost pneumatike daljša. Imamo varianto B, kjer imamo seveda zopet dva postanka, začeti na pneumatiki medium, odpeljati 20 krogov, na to 31 na pneumatiki hard in zopet približno 20 krogov na pneumatiki medium. Zakaj je tu taka razlika? Ker vozniki ne bodo imeli dveh setov pneumatike medium, ki bi bili novi in seveda tudi to šteje. Na koncu pa še tista tretja varianta, ki je nekako malce za lase privlečena. Namreč začeti na pneumatiki medium, odpeljati 22 krogov in na to 38 krogov na pneumatiki hard. Na koncu še 11 krogov na pneumatiki soft, ampak videli bomo lahko v kakšnih napovedih, da bo nekdo za tretjo varianto napravil tisto variacijo druge, ko bi seveda tretji in drugi del zamenjal med seboj, ampak to ni to. Seveda, pred samo dirko za veliko nagrado Sao Paula bo tudi tokrat tisti krajši vklop v živo, kjer si bomo ogledali vse zadnje novice in tudi primerjali mojo napoved s tistim, kar je napovedal Pirelli, če bodo seveda te napovedi objavljene pravočasno. In ker je prišlo do spremembe v urniku, še enkrat podarjam, da je predvideno, da bom začel s tem javljanjem v živo ob 15:30 minut, uro pred samim štartom. In seveda dve uri po štartu, torej ob 18:30 minut, še tisti komentar v živo, kjer upam, da se mu boste tudi pridružili. Vsaj tak je plan, vsaj tak je načrt, glede na informacije, ki so na voljo sedaj v tem trenutku. Namreč vremenska napoved ni ohrabrujoča in lahko bo prišlo do novih sprememb. Ampak, kot dobro veste, za enkrat je to vse. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje.